a so tudi tvoji lasje vedno spuščeni, ko so umiti in speti, ko postanejo mastni? Evo, jaz imam zate še tri kreativne načine, kaj lahko narediš z njimi. Torej, laske smo sveže umile in itak jih je povsod ogromno. Vzamem eno gumico, ki jo imam ponavadi vedno na roki, spnem lase v visok čop in jih še enkrat spravim čez do polovice. Ko se čez čas ta figa malo razrahlja, zgleda ravno prav. Tako imam ponavadi vedno spete lase, ko delam ali ko sem na faksu. Ok, drugi dan, malo so že mastni. Dejva jih na hiter skodrat. Vzemi dve gumici in naredi čim višji tesen čop. Na to pa skodraj vse, kar ostane. Če imaš bolj težke lase, tako kot jaz, ti priporočam, da uporabiš peno za kodranje in lak za lase po vsakem kodru. Za izrazitejše kodre pa uporabi tanjši kodralnik od mojega. Tole ti vzame tako lek 10 minut. Lahko pa združiš tole z Juretovim tutorialom za Smoky Eye in si pripravljena za žurko v manj kot 20 minutah. Na koncu sekundico počakaj, da se kodri malo pohladijo in nato razpusti čop. Dobiš noro lušne rahle kodre. Wow, kriza. Tale sprej od včeraj je naredil celo gnezdo na moji glavi. Ni panike! Vzameš dve gumici, spet visok tesen čop. Razdeliš ga na dva dela in ga spleteš kot ribjo kost. Ko se enkrat to naučiš, je čisto preprosto. En pramen las iz zunanje strani prvega dela pridružiš notranji strani drugega dela. Nato vzameš zunanji pramen drugega dela in ga združiš z notranjo stranjo prvega dela. Načeloma lahko pri vsakem dodajanju lase malo zasukaš navznoter. Lahko pleteš tudi navadno kito, ampak se mi zdi ta način fina popestritev za vsak dan. Potem kito še malo potegneš, da ni tako enakomerna in jo zaviješ okoli ter pritrdiš z lasnicami. Ker so lasje že v kiti, načeloma rabiš samo dve ali tri lasnice, da drži frizura cel dan. Tri lasnice testirano preživijo trening jumping fitnessa skoraj do konca. Sorry, kad vsakič pobegnem iz videota, za naslednjič bom vedela, da kamero malo višje.